No, kot sem rekel že pred časom, šele zdaj je napočil čas, ko lahko z vsebino osnutka zakona o odškodninah izbrisanim seznani tudi javnost, ker smo želeli najprej z to vsebino seznanti predstavnike prizadetih, da se oni najprej izrečejo, da dajo svoje komentarje, pripombe, povejo svoje mnenje in to so danes tudi storili. Torej, bistvo je v tem, da se z zakonom popravi krivica, ki je bila storjena izbrisanim. To nam je naložilo tudi Evropsko sodišče za človekove pravice, sodbo 26. junija lansko leto. Dalo nam je eno leto časa, da sprejmemo tako imenovano odškodninsko schemo, torej sistem izplačila odškodnin. Zaradi zamud, ki so bile tukaj v preteklosti pridelane, bo ta rok zelo težko loviti. Smo se bomo pa maksimalno potrudili, da v čim krajšem času zakon spravimo skozi državni zbor. Prvo vprašanje, na katero smo morali odgovoriti, je vprašanje kroga upravičencev. Po tem zakonu bi bili do odškodnine upravičeni tisti, ki so na podlagi kateregakoli zakona, torej bodi si zakona o tujcih ali kasnejših zakonov, ki so urejali možnost izbrisanih, da si uredijo status, pridobili dovoljenje za stalno prebivanje ali državljanstvo. Torej, izkazana mora biti nek aktivni trud izbrisanega, da pride do dovoljenja za stalno prebivanje oziroma do državljanstva. Škoda se povrne z pavšalom v enostavnem upravnem postopku. Namreč, različnih situacij je nebroj. Izjemno težko je dokazovati vzročno zvezo med izbrisom in škodo, ki je nastala. V posameznih pravdnih postopkih se je že do zdaj izkazalo, da posamezniki praktično niso mogli dokazati te škode oziroma te vzročne zveze. Situacije so zelo, zelo različne. Ne ve se, kaj bi bilo, če nekdo ne bi bil izbrisan, do česa bi bil upravičen. Bi bil reven in bil upravičen do socialne pomoči, bi imel zaposlitev in bi bil bogat. Se pravi, problem vzročne zveze in problem dokazovanja je takšen, da je edini možen koncept pavšala, torej koncept poprave krivice. Podobno kot denimo pri žrtvah vojnega nasilja in še nekaterih drugih primerih, ko država zagotavlja pavšalno odškodnino. Višina pavšalne odškodnine je neka ocena, vsak pavšal je rezultat neke ocene, neke diskrecijske ocene, to je treba priznati, in tukaj se je tudi največ težav. Predstavniki izbrisanih so si predstavljali bistveno višji pavšal, kot pa ga v tem osnutku predvideva vlada. In sicer je predvideni pavšal 30 evrov na polni mesec trajanja izbrisa, pri čemer izbris traja od datuma, ko je do tega prišlo, se pravi februarja 92, pa do trenutka, ko si nekdo uredil status stalnega prebivanja oziroma državljanstva. Kot prednost velja omeniti, da gre za enostaven upravni postopek, postopek, v katerem upravna enota sama pridobi vse potrebne podatke in lahko relativno hitro o zadevi odloči. Posebni stroški, če so nastali, recimo stroški zdravstvenih storitev, ki jih je moral nekdo plačati, ker zaradi izbrisa ni imel zdravstvenega zavarovanja, stroški taks, stroški šolnin, na primer, ki jih je moral nekdo plačati, zato ker ni imel stalnega prebivanja, bi se tudi v upravnem postopku povrnili na podlagi dokumentiranih, torej na podlagi dokazil o tem, da so ti stroški nastali. Zakon predvideva še nekatere druge pravice, torej celo vrsto drugih oblik pravičnega zadoščenja, od plačila prispevka za obvezno zdravstveno zavarovanje, vključitve in prednostne obravnave v programih socialnega varstva, olajšav pri uveljavljanju pravic iz javnih sredstev, državne štipendije in tako naprej. To so neke dodatne pravice. Zdaj, današnje srečanje s predstavniki prizadetih je pokazalo, da so z njihovega zornega kota sporne naslednje točke. Prvič, krog upravičencev, namreč stališče njihovo je, da bi morala odškodnina pripadati vsem, ki so bili izbrisani, ne samo tistim, ki so si potem
poskušali in tudi uredili stalno prebivanje ali državljanstvo. Drugo, da bi moral zakon omogočiti poleg pavšala v upravnem postopku tudi možnost, da posameznik dejansko škodo, ne premožensko in premožensko, uveljavlja v pravdnem postopku, pri čemer naj bi veljale določene olajšave glede zastaralnih rokov in glede načina dokazovanja. In pa seveda problematičen je za predstavnike izbrisanih pavšal njegova višina. Ne. Menijo, da bi morala biti višina pavšala bistveno višja, danes je omenjala številka, ki je 8 do 9 krat višja od te, ki je v osnutku vladnem osnutku zakona, torej 260 evrov, je bila številka, ki je bila danes z njihove strani omenjena. No, na podlagi tega današnjega pogovora in teh pripomb si bomo na ministrstvu vzeli nekaj časa, te pripombe preučili, preštudirali in se na tej podlagi odločili, ali zakon v kakšnih točkah dopolnimo. Potem bomo predstavnike izbrisanih o tem tudi obvestili in sklicali ponovni sestanek. Danes še nisem obljubljal nobenih popravkov, nobenih sprememb, ker je treba o tem resno razmisliti. Nekatere stvari bi bilo mogoče upoštevati. Pri pavšalu pa je seveda potrebno upoštevati tudi finančno stanje, v katerem je danes država, ko na vseh področjih znižujemo pravice, socialne pravice, plača v javnem sektorju in tako dalje. In seveda tudi pri tem zakonu to ni dejavnik, ki ne bi bil vreden upoštevanja.